Ej. Kaj sem vam rekel, da se ne pogovarjam med igro? 100 sklec takoj, zale. Okej, smo? Ajde, gremo nazaj igra. Ampak če ne bo zdaj tišine, če ne bo tišine, gremo še enkrat s to sklec. V redu? Ajde, Jaša, gremo. Okej, okay, ajde, igra naprej. Dam, s veseljem, izvoli. Papa, čau! Jabolko, eh? Je zelo fino in sladko. Oj, te imaš kruhka? Evo ti ga, dam kar. Ja, ta prav vidim tvoj slasten obraz. Samo nisem jaz odgovoren, če ga ne boš vzel. Lej, maškarje, te odvežem? Na, te odvežem? Čeprav pomislim, reč ne. Odveži me! Čeprav si slab proti lovadbi, boš ne v najboljšo oceno in boš najboljši dijak proti lovadbi pri meni. Samo odveži me, ok? Ok. Oh. Oh. Hvala ti! Hvala ti! Oh. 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 Okay. Gremo! Ne bo se se nam pogovarjal, da si igral v Lan. Dejmo Lana, dejmo stisem, še 20 let. 20 let. To kakšne skletke? Izija, izija. Še 20 sklet, ajde. Ajde, Jaša. Sva te vi zapomnili, kaj to pomeni se pogovarjati med igrami.